samo tako lahko preprečim njegovi požrešni kozi, da bi požrla vso mojo zelenjavo, mojo zelenjavo. Požrešna sosedova koza, če ne bi bilo te ograje, bi mi že zdavnaj požrla vso mojo zelje. Ti si tako dobra prijateljica. Vedno tako lepo poskrbiš za moj trebušček. Tudi ti si dobra prijateljica, Murka. In ker ne maraš repe, lahko vso jaz pojem. Me. Tebi pa dam vso naše zelje. Me. Minka, se spomniš, ko sem lani pojedla vso vaše zelje? Me, jaz pa vso vašo repo. Na. Počakaj, še jaz tebi repo. Me. Se spomniš, ko sem lani pojedla vso vaše zelje in kako sta bila gospodarja huda in se še danes ne pogovarjata? A je važno. Na, pojej še eno zelje. Kaj? 300 kosmatih kos nazaj počesanih. Leto se zgodba ne bo ponovila. Kako? Ne. To pa ne. Tako, mislim, da bo dovolj trdno. Moja zelenjava je na varnem. Me. Minka, si tukaj? Sem tukaj. Joj, kaj pa tokrat? Ja, res mislim, da imava težavo. Samo, če dobro pomislim, znamo koze zelo dobro gristi, ker imamo zelo močne zobe. Poskusiva. Tudi res, poskusiva. Juj. Izvoli. Hvala, Minka. Murka, pridi sem. Nekaj si morava obljubiti, da bova vedno poskrbeli, da bova ostali skupaj in da je ni prepreke, ki bi naju ločila. Pinky promise.
Tako, prav? In to morava res obljubo držati. Ne. Takole pa že ne bo šlo. Ne, ne, ne. Ne dovolim, da še sosedova koza poje eno našo repo. Murka, pridi. Sem si mislil, da bodo sosedovo kozo težave. Ampak tokrat sem na nje pripravljen. Skozi opeke se niti sosedova koza ne bo mogla pregristi. Sedaj je težava zagotovo rešena. To bi zdaj moralo biti dovolj trdno. Me! Murka! Minka, si tukaj? Sem tukaj, me slišiš? Slišim. Ampak tokrat imava zares težavo. Pa mislim, da je nimava ravno. Veš kaj? Če takole pomislim, znamo koze zelo dobro kopati, če želimo. Tudi res. No, poskusiva. Joj. Evo ga! Uspelo nama je tudi tokrat. Minka, uspelo. Izvoli. Hvala, Minka. Kako slastno zelje. Tega ne morem niti nočem več prenašati. Zakaj si je ta staro cepek nabavil kozo, če je ne zna naučiti osnovnih manir? Pa tem neumnostim moram narediti konec. Sosedova koza mi je ponovno pojedla skoraj vso mojo zelje. Pa to ni res. Thank you.
tako. Zid je tako visok, da se niti videti ne moreta skozi. Tole pa bo. Minka, me slišiš? Murka, slišim. Trkam. Me slišiš ti? Slišim, Minka. Pak tokrat je zid čisto preveč visok. Res je, res. Sam, če dobro pomislim, imam eno rešitev. Poskusila ti bom zeljno glavo vršti preko zidu. Me. Mogoče mi bo pa uspelo. Počakaj. Poskusi, Minka. No, bodi pripravljena. Ena, me. Dva, me. Tri, me. Joj, ne, čakaj, še enkrat bom poskusila. Nisi dovolj močna, Minka. Sem dovolj močna, sem, vem, da sem. Ena, me, dva, me, tri, me. Čisto malo mi je še manjkalo, počakaj, še enkrat bom poskusila. Močneje, Minka. Ena, me, dva, me, tri, me. Uspela ti je, Minka, si jo jela? Kako slasto je tole vaše zelje. Joj, Minka, pogrešam dneve, ko sva si zrli z oči v oči. Tokrat te zares zelo pogrešam. Pogrešam tudi tvoje kozje srce in mehke tačke. Tudi jaz tebe pogrešam, draga prijateljica. Že res, da sva za hrano poskrbeli, ampak to, ko se pogovarjava, da se ne morava pogledati v oči, me tako zelo boli. Ampak, a se spomniš, kaj sva si obljubili? Vedno bova poskrbeli, da bova ostali skupaj. In ni je prepreke, ki bi naju ločila. Me. Joj, Minka, tokrat zares imava težavo. Gospodarja sta zgradila tako visok zid, da trenutno ne najdem rešitve, da ga premagava. To je že res, da je visok. Sam vendar veš, kaj sva si obljubili, da nikoli in nikoli ne bova obupali. Thank you.
zdaj pa dovolj neumnosti. Če ne znaš odnehati, sama bom to storil, jaz na mesto tebe. Minka, ali ne vidiš, da te sosedova koza vleče za nos? In če ti temu ne znaš narediti konec, bom jaz na mesto tebe. Veš kaj, dragi sosed, jaz imam dovolj zelja in ti imaš dovolj repe. No ja. Zakaj bi se kregala in jezila in potem sva vidva slabe volje, sta kozi slabe volje, tako pa smo lahko prijatelji in si pomagamo in se imamo lepo. Veš kaj, tudi jaz sem razmišljal. Ni ga zidu, ki bi preprečil najino prijateljstvo in tudi kozje prijateljstvo. Prijatelja? Prijatelja.